Dobar dan, dragi otroci. A se vam danes kaj mudi? Verjetno ne, ker je nedelja, pa tudi konc šole že. Ampak danes v evangeliju poslušamo pa človeka, ki se mu strašno mudi. Nek mož, Jair, pride do Jezusa in ga prosi, prosim, pridi hitro, dokler moja hčerka bo umrla. In Jezus gre, takoj, seveda. Ampak na poti se nekaj zgodi in ga ustavi neka žena, ki je bila bolna, toliko in toliko let in potem se tem, ko se temu človeku mudi, Jezus ustavlja in pogovarja in začne cele debate, dokler ne povejo, da je ta hčerka umrla. Ma zakaj se je danes Jezus tako zamudil? Zakaj ni šel, zakaj ni naredil tistega, za kar ga je tisti mož prosil? Jezus razloži te stvari tako, da mu reče, nekje na sredini, ne boj se, samo veruj. Nam se dostikrat v življenju zelo mudi, mi bi dostikrat radi takoj in tisto, kar bi mi radi. Jezus pa ve, da kakšenkrat še ni čas za to, da je treba kdaj malo počakati. Ker veste, takrat, kadar ljudje čakamo, takrat tudi zorimo. In kadar zorimo, postajamo bolj polni modrosti, polni ljubezni, polni miru, predvsem pa polni zaupanja, da Bog vse stvari prav in v pravem času. Ne bojte se. Tako delovnik, kakor počitnice, zmeraj pridejo ob pravem času in ne bodo zamudile. Naj tudi to vaše čakanje skozi poletne počitnice popestri Jezusovo naročilo. Ne boj se, samo veruj. Vse bo dal. Vse v pravem času.